kada tu so večna loviša, se večno loviša. Moje ime je Vauk, Peter Vauk. Iz dneva v dan, iz tedna v teden, iz meseca v mesec, iz leta v leto, sem na vse možne načine s prijatelji ubijal čas. Na kar smo se lepega dne zbudili. V životu jebeš im te jebu. V poslu obstaja vedno kak procent možnosti, da investicija tudi propade. Jaz hočem svoj cash, no zdaj zdaj takoj pizda. Pod, pod, da im počistimo. Dobro me, kako si tako glopo, pičko mater. Ti res čist prekupil. Pa v lajfu nisi žvečilke ukradil, zdaj boš pa banko butnil. Jebo! Jebo! Odgoš orožje! Ti čest propuknem! Jedi kurac, stari, zaradi tvojega drka ne mogu človek umreti! Te labajte, kurac! Fak razmišljaš! Špekta, kakšne stvari? Varnosti preiskave ne dajemo nobenih izjav. S teroristi se ne mislim pogaja. Treba narediti plan. Sam se note poslati. Bil, sam nas bo pobil. Nikol več mene prekin! Kaj pa da bi jaz? Dobar dan, gospod Tati. Vi gdje ste krovce? Pa kaj ti si na glavu pao? Malo narasla muta. Odložite orožje! Odklopnije je opoljeno!